Danes torej govorimo o tem predprazničnem času, kako se pripraviti na praznike, kako se dejansko mi Slovenci na praznike sploh pripravljamo, če se. In zdajle sem spet povabila v družbo eno zanimivo gostjo, Mojco Debelak, in bom jaz raje prebrala, s čim vse se Mojca ukvarja, da ne bom kaj izpustila, kar verjetno bom, ker je tega veliko. Torej, ukvarja se, najprej je vodja energijskega centra Mojči, ukvarja pa se z intuitivno diagnostiko, bioenergijo, džotiš svetovanjem, je celostna terapevtka in analitičarka podzavesti, tudi pripravi vas na to, kako žalovati ob izgubi in pa verjetno še mnogo, mnogo drugega. Lep pozdrav, Mojca. Pozdravljena. Živjo. Verjetno sem kaj izpustila, ne, s čim vse se ukvarjate. Ja, ker človek je pravzaprav taka celostna zgodba in vsa naša čustva, kako se mi odzivamo, kako dojemamo življenje, je stvar hormonov, stvar naših možganov, biokemije, če želite. Tako da v bistvu človek mora vse to temeljito in dobro spoznati, ne, da bi lahko segel do pravzaprav svojih prvinskih zmožnosti, ki jih imamo in jih ne izkoriščamo v polnem smislu. In seveda posledično zaživel zdravo in polno, radostno. Ne? Torej je to tista celostna terapija, ne? Recimo slišimo, da ljudje hodijo na terapije, pa se pogovarjajo tam, pa to. Kaj pa to pomeni celostna terapija? Ne. V mojem primeru je celostna terapija, jaz veliko dajem na intuicijo, čeprav je včasih tudi v medijih še malo zaznati, da smo do intuicije skeptični, mogoče tudi rahlo odklonilni, kar sicer razumem, ampak vam moram povedati, da če človek veliko dela na sebi, a ne, lahko zelo močno razvija žlezo čašariko in v bistvu ta je zaslužena za to, da je človek sposoben brati vibracije, ker mi kot bitje smo ena sama vibracija, vsa naša čustva vibrirajo, to je merljivo, tudi znanstveno gledano. In ta celostna terapija pri meni gleda tako, da v bistvu pogledam v vaše biopolje, če ste vi vibracija, je moj namen, da ste vi tiho in da se razberem vaše biopolje, torej kako vibrirate, česa v vašem bistvu, v vaših možganih, v vaših čustvih, torej prepričanjih je preveč. Potem me zanima genetika, torej kaj ste podedovali po očetu in po materi. Govoriva o podzavestnih vzorcih, ker to potem prenašamo dalje v življenju. To živimo, če hočemo ali ne. Se pravi, če imel eden od prednikov močne strahove, se bomo zalotili v življenju, da se v podobnih okoliščinah, ko smo na preizkušnjah ali pa v odnosih, zataknemo v istih strahovih. In v bistvu ta celostna terapija, mogoče samo še to, osvetli človeka z više perspektive, ker mi sami sebe ne poznamo. Mi sebe poznamo zelo, zelo omejeno. Se pravi, veliko krat ne razumemo pa, zakaj delujem tako, kot delujem, zakaj se razjezim, zakaj v afektu tako odreagiram in je treba razumeti svojo bazo. V drugem delu pa ljudi učim, da grejo v alfa oziroma teta možgansko valovanje, ki vpliva na žleze z notranjim izločanjem, na hormone. Od hormone je pa odvisno, kako mi svet vidimo, kako mi svet doživljamo. A ne? In pravzaprav na ta način, preko, če želite, globokih stan sproščenosti, nekateri to bolj poznajo pod hipnoterapija, lahko človek sam sebe dejansko zdravi. Ne samo umirja, zdravi in vpliva na biokemijo v telesu. Torej ja, to me predvsem zanima oziroma verjetno vse nas, če imaš neke strahove, če je to rešljivo, pravite, da je, oziroma je, absolutno. Ni samo, da nam poveste, kateri strahovi so to, ampak da jih dejansko rešiva skupaj. Tako. Vendar morate vedeti, če človek v osnovi ne razume, zakaj deluje, kot deluje, bo težko razrešil. Ker če ti nekaj ne veš, zakaj delaš, sploh ne veš, kje bi se lotil in kakšen namen ima to. Najprej moraš razumeti, kaj se s teboj sploh dogaja in zato je to ozaveščanje pomembno. Včasih rečem, ozaveščanje je že polovico poti. Na nek način do poti tistega, kar želimo preseči. Ne. V drugem delu je pa potem treba delati z vami. Jaz tudi rada potem vključujem energijske metode, reiki, v njega zelo verjamem, ker je taka stara, tradicionalna japonska metoda zdravljenja, ker mi moramo vedeti, ljudje smo energijska bitja in na to zelo radi pozabljamo v tem brbotajočem se zahodnem svetu, kjer hitimo, kjer verjamemo v to materialno gostoto. Yeah. A ne. Če ravno tudi tukaj veva, da je ogromno prostora vmes med, a ne, atomi. Ja, no, ste omenili to hitrico tega sveta, ne, in prav prihaja zdajle tale čas, praznični čas, ko dejansko je čas umirjanja. Ko bi se mogli sprostiti, pa se mogoče sami ne moremo, kako vi pri tem pomagate, oziroma kako dejansko se v vsej tej naglici pa kupovanju daril pa vsega umiriti. Ja. Zdaj, jaz bom iskrena. V bistvu pot nazaj k sebi pomeni pot sprememb in preobrazbe. To pomeni, da mora človek ugotoviti, kje ni zvest sebi.
Naprimer, če vi kupujete darila, ker se to spodobi, ker smo navajeni, ker vsak že nekaj pričakuje, da dobi in vas je strah, spet v podzavesti strah, da vas ljudje ne bodo radi imeli, ker jih niste obdarili, da vam bodo zamerili, ker ste pozabili na njih in vi to naredite iz tega podzavestnega avtomatizma moram, vsi to delamo. Potem boste vi delovala pogojeno, boste delovala človeško, ne boste delovala iz ljubezni. Želim temu človeku narediti en lep lušten prstan in ga podariti, ker je to odraz moje ljubezni do tega človeka, ampak to naredite torej pogojeno, ne, naučeno. In ko delam jaz z ljudmi, je zelo pomembno, da jih odvadim od teh avtomatičnih navad za to, da ugodimo, da ugajamo. Ker ko mi postanemo pristni, ko gremo v svoje bistvo, odpadajo maske, radi rečemo. Mi nosimo nešteto nekih mask, zaradi katerih si želimo biti pripadni, torej da pripadamo, zaradi katerih si želimo, da nekako ugajamo, da smo sprejeti, da bi bili ljubljeni. In v bistvu pot meditacije ali če želite hipnoze, se pravi teh globokih stanj sproščenosti in spremenjenih stanj zavesti pomeni pot, na kateri se vi slačite in dajete iz sebe tisto, kar ne rabite in vam ne služi, ker se naučite v nekje vmes imeti sama sebe rada. To se sliši mogoče zelo plastično, ampak resnici ljudje to začutijo kot neizmerno svobodo. Ni mi več tega treba, a ne? To je izredno olajšanje. A ne? Se veste, pa ti obiski zdaj, ne, recimo, ko se gremo obiskati, včasih ti tukaj noter nekaj reče, ne bi šel, ni bi do tega, pa čutiš, da moraš iti. Ne. In v bistvu naučiti se biti toliko zvest sebi, da znaš pravilno skomunicirati z ljudmi, z odprtim srcem, potem pravim jaz to razumejo ljudje, ki te malo resnično radi, to sprejmejo in pravzaprav podpirajo tvojo avtentičnost. Torej, nekako moraš biti, ste že omenila, tudi zvest sebi. Zvest sebi, zelo pomembno. Da. Ja. Zdaj, veliko se govori tudi o meditaciji v zadnjem času, ne? Ampak mogoče se ti, pa ljudje mogoče ne radi grejo kam meditirati, so raje doma, pa, ampak jaz mogoče včasih, ne prav kot meditacijo, ampak vzamem tudi, da počnem tisto, kar me veseli, ne da se jaz dam glasbo, pa se uležem, pa ne mislim na nič, a je to tudi neka meditacija, ne vem, da se, da sprejmeš tisto, kar rad počneš, pa doma recimo samo izdelujem čestitke, recimo, a je to tudi neka stvar, s katero dejansko ti nekako zavešč sebe sprejmeš oziroma meditiraš pod narekovaji. Ja, zdaj jaz bi vseeno recimo meditativne prakse razdelila na nekih več nivojev, se pravi, eno je, da ti ugotoviš, kaj rad delaš. Če rad delaš čestitke in greš v stanje zamaknjenosti in prisno veselje, je to oblika meditacije. Če rad kuhaš, režeš čebulo, enako. Torej, meditacija ni nujno, da je dejavno samo za zaprtimi očmi, vendar bi pa rada nekaj poudarila. Mi ljudje večino časa gledamo navzven, motrimo, kakšno je okolje, kakšen je svet, kako ste vi oblečena, kako danes gledate, kako jaz, se ocenjujemo. In človek se ne zaveda, da premalokrat zapre svoje veke in sebe pogledal do znotraj. Torej, zelo pomembno je iti v stanje zamaknjenosti, da mi sploh sebe začutimo, kako diham. A znam pravilno dihati, ker mi ženske dihamo bolj plitko, ne, površinsko in se potem tudi dostkrat ne počutimo radostne, odprte v prsnem košu in tudi ne znamo dati ljubezni, čeprav bi jo rade dale. In zato je pomembna tudi tista druga oblika meditacije, se pravi, da se naučimo pravilno dihati, da se naučimo umiriti možganske tokove in seveda, da se naučimo raztopiti ta mentalni balast. Občutek je, kot da ne mislimo, če vedno, čeprav vedno, a ne, poteka pravzaprav dejavnost v možganih, ampak se ta umiri. Takole, ja, tule se bova za trenutek ustavili, pa malce glasbenega predaha si bova oddahnili malo od vsega tega pogovora, a ne, potem pa imava še kar veliko zapovedati. Veliko zanimivih gostov imamo tukaj v studiju in seveda z njimi jaz rada tudi med temi skladbami malce poklepetam. In z Mojco sva pravkar govorili, da lahko mi preživimo praznike tudi drugače, ne da samo, ne vem, gremo na kuhano vino, pa kupujemo darila, pa vse tiste tipične stvari, ki so recimo naj bi bile nujne za praznike, da jih lahko tudi malce drugače mi si zastavimo ta predpraznični čas. Točno to. Jaz pravzaprav ljudi nagovarjam in jih poskušam tudi učiti, da se samo izprašujejo. Ali, ne vem, recimo, vsta alkohol, vsa ta norišnica, navidezno veseljačenje, ker morate tudi vedeti, da večina ljudi ni vesela. Večina ljudi je vesela zato, ker se veste, jih že nekaj šlukne. Pa tudi, ker mora biti, a ne? Tudi malo moramo biti, se malo naredimo, malo probamo odklopiti tisto, kar nas bremeni. Jaz pa ljudi učim,
tem, da v bistvu je zelo lep proces, da ko se leto izteka, naredimo neko revizijo za nazaj, pogledamo, kaj smo naredili, ampak ne samo v smislu zunanjih dosežkov, ampak predvsem v svoji notranjosti. Jaz sem bil sebi zvest, sem si vzel dovolj časa za počitek, sem mogoče si dovolil, da kakšen hobi spremenim, a ne v eno tako dnevno, ne samo rutino, zanimivost, da se pobožam. Ker to je namreč zelo pomembno, zato da se tudi endorfini izločajo ne nazadnje, to so hormoni sreče, a ne, in zato si premalo časa jemljemo. In potem ljudi tudi nagovorim, da si vzamejo recimo čas, da grejo rajši na kakšen kvaliteten glasbeni dogodek, da pobožajo svojo dušo. Mi recimo, jaz osebno organiziram gong, torej bolj, ali pa kakšen didžiridu, skratka bolj glasbila, ki vplivajo na našo podzavest, na medsiličnino, na tekočino v telesu. V bistvu nas ta glasbila podprejo, da naredimo neko transformacijo. A ne? Tako da skoraj se mi zdi nekako bolj ljubo, če govorimo o zvestobi sebi in ljubezni do sebe, da se človek izpraša, kaj me bo napolnilo in na kakšen način ne bi naredil preskok v novo leto, ker potem bo tako celo naslednje leto. Se pravi, če se naučimo biti sami sabo, v miru, mogoče z najdražjimi, ampak čisto v nekem lahko drugem smislu, recimo moja družina veliko krat, ne, ko smo skupaj praznovali, smo vzeli kakšne te karte, nekateri gledalci mogoče poznajo angelske, pa smo jih potegnili, pa smo nekaj malega povečerja, ali pa smo se pogovarjali, zakaj je nekdo to karto potegnil in kaj se je zgodilo, mislite, v omizju. Povezali smo se veliko globje, vzeli smo si čas drug za drugega, kar šteje. In tega nam danes najbolj primankuje zato, da bili zdravi, srečni in zadovoljni. Ne? Ja, kar kurjopovc sem dobila, ker nam res tega primankuje. Res in se že zelo veselim tega prazničnega časa, ko bom tudi sama več preživela z družino. Ampak mi imamo pa zdaj mogoče na televiziji Veseljak, nas gledajo tisti malce starejši, malce starejše generacije in mogoče niso tako dovzetne za te za meditacije, mogoče se jim to zdi preveč novo, pa tudi sva prej rekli, da je mogoče vse to bolj samo moderno, ne, v današnjem času, kakšni te motivacijski videi pa to, ampak to ima drugačen pomen, a ne? Ni to samo zato, ker on posluša, ali ker je zdaj to moderno, da vsi hodimo malce na jogo, pa malo poslušamo na YouTube telefilmčke in da je mogoče tudi za starejše ljudi, da ni samo za mlade. Absolutno. Se pravim, da recimo znanost raziskuje, kako določene meditativne tehnike umirjene vplivajo, tako kot sem rekla, na srčne bolezni, skratka, na vse možne bolezni vpliva stres, nezadovoljstvo, tegoba, nesreča, potem lejte še vse izkušnje od smrti, porok, ločitev. To se vse zapiše kot neka koda v naš organizem. In mi z vso to prtljago živimo in čez njo nič ne naredimo, nas to vleče k tlom, k dnu. In jaz vam moram povedati, da tudi starejše generacije zelo rade pridejo k meni na te bolj sicer individualne terapije in razumejo že, ne morem reči, ne, tudi starejši ljudje, da je nekakšen doprinos povezati se s sabo, učiti se tudi neke nenavezanosti. Ne? Če sem jaz skos navezana na moža, kaj bo on rekel, kaj bo naredil, če sem jaz skos odvisna, če moja sreča, zadovoljstvo odvisna skos od enega človeka, s katerim jaz živim, to je strašno breme. Mi se moramo naučiti živeti svoje življenje in to je meditacija. Meditacija ni samo umirjenje, je način življenja. Krasno, Mojca, torej dajva samo eno lepo misel za konec, zdajle za praznike vsem našim veseljakom, veseljakinjem, na kaj naj bodo pozorni? Pozorni naj bodo predvsem na svoje srce, da se ga bodo naučili slišati, da ga bodo slišali, da si bodo kaj lepega zaželeli in da se bodo potrudili, to je treba, to potem prenesti v realnost. Hvala lepa, da ste bila moja gostja in pa seveda tudi vam lepe in vesele in ljubezni polne praznike. Enako, hvala.